Pozdravljeni, prišli smo v prvi uvodni film, da vam predstavim barsko opremo, da boste videli, kako rokovati z njo, da boste lažje mešali. Za začetek bi sam razložil par stvari o kozarcih. Omenil bom long drink kozarc, takrat mislim na 3 deci kozarc raznovrstnih oblik. Potem druga stvar je, jaz bom rekel viski kozarc, imenovan nizki tumbler, 2 deci kozarc v njega lahko postrežite. Viski je, vodke, karkoli od žganga ali pa tudi kakšen koktel. Dostaven. Imeli bomo koktel kozarc imenovan, noter lahko postrežemo kakšne raznovrstne martinije, margarite, daiquirije ali pa kaj podobnega. Peneči kozarc, kozarc za peneča vina ali šampanjce. Potem bi šel na ročne mešalnike, imenovan shaker, ta, ki ga najraje uporabljam, ima trdo dno, zaradi teže, to boste mogoče kasneje spoznali. In pa predstavil bi trodelni shaker, ročni mešalnik. Najverjetneje ga poznate že, srečali ste se z njim, pa nima take uporabe. Tudi to boste videli kasneje v naslednjih filmčkih. Prišli smo do rezalnika za limete. Da bomo vedno dobili 8 enakih grglov limet. Na žlico ne bomo pozabili, ne smemo pozabiti, kadar bomo mešali koktele, da jih ne bomo dajali v shaker, si bomo žlico veliko pomagali. Dosti takih koktelov, posebej v začetku. Potem pa je z nami še izlivnik. On bo skrbel za to, da bo vaša točnost nalivanja bolj precizna. Doma boste zgledali kot profesionalci. To je to. Se vidimo v naslednjih filmih.